čudovito. Prav zdaj je čas, da sami sebe objamemo, da si čestitamo za vse, kar smo do sedaj že dosegli. Bodimo ponosni na sebe, na vse naše dosežke. Vidimo dobre stvari, ki smo jih dosegli oziroma ustvarili v zadnjem letu. Proslavljajmo ter se veselimo. Zavedajmo se, da smo mi sami tisti, ki smo odgovorni za svoje počutje. Mi smo tisti, ki se sami odločamo, kako bomo videli svet okoli sebe. Ni življenje tisto, kar se nam dogaja, temveč kako mi vidimo in dojemamo vse to. Kako mi občutimo vse to, kar se nam dogaja. Življenje je točno tako, kot ga mi vidimo in občutimo. Takšno, kot ga mi ustvarimo. Življenje je čudovito in le od nas je odvisno, kako ga bomo videli in doživeli, tako, kot ga bomo sami ustvarili. Potopimo se v lastne globine, v svoj notranji svet. Prebudimo moč v sebi, vsi jo imamo. Ozavestimo, da smo mi odgovorni za vse, kar se nam dogaja. Ne iščimo krivca ven iz nas. Ne iščimo krivca v drugih, v državi, v trenutni situaciji, ki nam morda ni všeč. Mi sami bodimo center. Ne iščimo rešitve ven iz nas. Le v nas samih. Učimo se povezati svojo dušo. Učimo se poslušati sebe ter svoje srce. Vkolikor bomo le jamrali, tarnali, obtoževali druge in se pritoževali, do takrat bomo trpeli. Trpeli pa bomo vse dotlej, dokler ne bomo sprejeli odgovornosti, da je nekaj potrebno spremeniti. Ne zatiskajmo si oči, prevzemimo odgovornost za sebe. Vedimo, da imamo največjo moč prav v sebi. Morda jo moramo le še poiskati.